Preventiva spletnega nasilja. Kaj lahko naredimo starši? Spletni bonton je pomembna tema za pogovor z otroki in mladimi. Z upoštevanjem spletnega bontona namreč skrbimo za varnost in zasebnost sebe ter drugih, s tem pa na spletu gradimo tudi dobre medosebne odnose. Kaj pa narekuje spletni bonton? Na spletu komuniciramo spoštljivo in prijazno ter ne objavljajmo in oziroma ali delimo ničesar, kar bi lahko nekoga užalilo, prizadelo, mu škodovalo. Ne delimo oziroma pošiljajmo verižnih sporočil. Če na spletu opazimo neprimerne objave, vabila ali vsebine, jih prijavimo upravljavcem strani. Na spletu skrbimo za varnost in zasebnost vseh, nas in tudi drugih ljudi. Brez dovoljenja ne uporabljajmo njihovih naprav, jih ne fotografirajmo ali snemajmo ter ne objavljamo njihovih posnetkov, fotografij in drugih osebnih podatkov. Omejimo čas za uporabo telefona, računalnika ali drugih e-naprav. Z otroki in mladimi se dogovorimo, kdaj in kako dolgo jih lahko uporabljajo. Naučimo jih, da naj naprav, na primer, ne uporabljajo med pogovorom v živo, med poukom, med obroki, po noči, med vožnjo s kolesom in podobno. Pri tem jim bodimo dober zgled.